odprl. Dobro večer, lepo pozdravljeni na naši literarni kavarni. Jaz sem res vesela, da vas vidim po dolgem času v živo in res me veseli, da vas je toliko veliko prišlo. Gostja današnjega večera je pa gospa Erika Johnson Debeljak, pisateljica, esejistka, prevajalka. Dobar večer. Dobar večer. Pozdravljeni v naši knjižnici. Kako ste danes? V redu. V redu. Jaz tudi sem vesela, da ste prišli za pogum. Ker jaz sem imela, ne vem, jaz sem imela, bi rekla, 7-8 datumi literarni večeri v december in to je edini. Domžal je edini, ki ni odpovedal. In mislim, da to je... Bravo, Domžal! Ker mislim, da pravzaprav ni potrebno, ni tako zelo nevarno, ampak tako bo. Tudi mi smo veseli, da nismo odpovedali. Prejšnji teden ste pa dobili nagrado. Ja, ne morem verjeti. Veliko nagrado letošnjega sejma. Jaz se vam iskreno čestitam ob tem. Hvala. Kako se počute ob tej nagradi? Kaj vam pomeni? To je to zame. Kdo je bil ta iz mladinske knjiga Pavle, tisti, ki je dobil ta velik nagrad? Pavle Očok, ali pa ne? Ja. Mi smo bili skupaj in on je rekel, tok nagrad sem dobil gore. Je bil čist prijazen. Ampak jaz sem rekla, ta nagrad tok me pomeni, ker jaz sem ustvarila tukaj, kaj, 25 let bi rekla. In čeprav sem dobila neki institucionalno podpora ali pa sprejemanje od društva pisatelja, delno od Jaka, pa tako, ampak v glavnem, mi tuji pisoči pisatelji smo malo na drugi nivoje, ne pridemo do, ne vem, tisti institucionalne potrditev. In jaz sem že rekla, le, jaz imam potrdite bralcev pa bralke in to je lepo, ampak sem ful zvesela, da tudi končno, in mislim, da je fajn, da samo naredi slovenski prostor bogatejši, ne, da Pijama, ki je dal intervju, he said, you're coming to steal our jobs. And I was like, no. Ampak pravzaprav sem tukaj skoraj 30 let. Tako da ste se že zaslužali. Yeah, yeah. In tudi seveda imate svoj krog bralcev in velik. Pripravljam sem, ne v Ameriki. Jaz moram povedati, da tale knjiga, o kateri bova danes govorili, Devica, kraljica, vdova, prasica, je pri nas ves čas izposojena. Že celo leto, rezervirana. Tako da, absolutno ste si nagrado to zaslužili. Pa pojdiva zdaj na začetak. Rojeni ste v San Francisku, potem ste pa v New Yorku delali na finančnem področju. Tam ste spoznali tudi svojega bodočega moža, Aleša Debeljaka, in ljubezen vas je potem pripeljala v Slovenijo. Preselili ste se in leta 1993 tudi poročili. Kako ste se v Sloveniji počutili takrat? In kako se počutite danes? Prav glede tega sprejetja pa mogoče... Ko sem prišla, in tudi sem to pisala, da mi je vse ne, kakšna je bila Slovenija, sem bila zaljubljena, sem hotela prideti, pa prvi obisk je bil en temen marec, ne preveč obetavno, ampak sem hotela prideti in sem bila pravzaprav na začetku... sem bila zaljubljena, sem imela, ne vem, sem bila, in sem hitro dobila otroke, recimo, čez malo manj kot 2 leti, in sem, nikoli nisem bila, imela hudo domotožje, da hočem domov, pa te stvari, čeprav sem imela, nisem dobila služba, ki sem mislila, da bom imela služba, in sem, namesto tega sem študirala, ali pa sem si učila jezik, potem sem začela delati v tisti, in sem imela dovolj delati, sem uživala v tej prvi leti, in ljudi so skoraj rekli, a nikoli nisi v depri, ali pa domotožje, in sem rekla, ne sem, in res je neke stvari, naprimer, sem rabila veliko časa, da sem imela prave prijatelje tukaj, to rabiš kar 3, 4, 5 let, ampak sem tudi imela tujci, Američanke, sem bila v skupini mamic, tuje mamic, pa tako, pa take stvari, in sem bila zadovoljna.
Kakšne so bile pa reakcije družine, pa prijateljev, ko ste se preselili? A se spomniš, Polone? To je moja spakinja. Ko sem prvič prišla na kosilo k tvoji mami, je rekla, smo jedli in jaz sem, nisem govorila slovensko seveda, in potem je klicala prijatelj, tako, bo v redu, vse je. To, ne vem, sem imela... Jaz sem bila malo razočarana na literarni, intelektualni krogi, ker so bili tako zadržani. Sem se predstavila, da bom v neki evropejski, mednarodni, živahni literarni skupini. In so me gledali malo kot, ne vem, naprimer sem hodila na redni, zdaj pa sem v nostalgičnem trenutku, sem hodila na, je bil redki sestanki literatura v Pen klub. In jaz bi šla in ne bi govorili z mano. In potem sem rekla Lešu, ne bom več hodila, jaz malo korno. Pa tako. In potem nisem hodila in potem so se rekli, kako je, a je v redu, a je tako pa. Zato je bilo ker Slovenija je tako majhna, pa sem pisala o tem, kako niso bili, kako se komunicirajo med sabo, ker se nekak se poznajo, ali pa sestrične, ali pa to, ali pa uno, da nimajo isti način komunikacije kot mi v New Yorku, recimo, tisti small talk and all of that. Pa se je to zdaj v tem času spremenilo? Se bolj počute sprejeti tudi v teh literarnih? Jaz sem se počutila okay, takrat, ampak ja, pa to je bil ni bil boj od začetka, ampak zdaj tisti evolucija mojega življenja. Potem, jaz tudi se spomnim na začetku, je bila ena, mislim, da je bila Angležinja, ki je bila poročena tukaj na Leši, rekel, da njen mož je umrl. In jaz sem rekel, jaz bi tako šla domov. To je bil zgodi leti. Ampak potem, ko tok čas mineva in jaz sem zdaj polovico življenja v Sloveniji, pa polovico v Ameriki, ni tako samo umevno, je zelo težko. Ampak, in potem je bil še bolj, Po Aleševi smrti, tisti, da bi bila sprejeta, je bila še bolj pomembno nekako, da bi imela feeling, da sem res del slovenske družbene tkive, pa tako. In sem tudi se borila za to in ta nagrada seveda veliko me pomeni zaradi tega tudi. Ob tem, ko ste se pa preselili v Slovenijo, ste pa tudi, kot ste rekli, zamenjali poklic. Uh-huh. Tukaj se niste mogli zaposliti na finančnem področju in ste začeli pisati. Kako je prišlo do tega? Kdo vas je k temu spodbudil? To je bil mi je žal, da sem pozabila njegov ime, je bil en urednik iz Dela. Takrat ni bil od sobotne priloge, je bil v isti oddelku kot Jožita Grgič in se ne pozval. In on je klical pogosto Aleša in to je bila travma za me, ker nisem govorila slovensko in ko telefon je zvonilo, sem morala nekako. In on je govoril angleško in sva parkrat klepetala in potem je rekel, ej, zakaj ne pišeš fulton za nas, kako Američanka vidi Slovenijo. In sem vedno bila sposobna pisati, ampak sem vedno pisala v akademiški situaciji ali pa v službi ali pa tako včasi. Recimo sem pisala mogoče kratke zgodbe v srednji šoli ali pa ne vem, ampak sem vedela, da znam pisati. In sem se odločila, da bom sprejela to. In to je bil tujka v hiše domačino. Vi ste tudi študirali, ne, literaturo? Kasneje. Jaz imam tisti tipična, ne tipična, ne bom rekla ameriška izobraževanje, ki tukaj niste tako fleksibilni, ampak tudi bi rekla, da cela Evropa ni tako fleksibilna. Da jaz sem, pravzaprav nisem končala srednjo šolo, ker sem hodila biti plesalka, ampak to ni bila taka stvar v Ameriki, sem naredila kaj diferencialni pa to in sem začela hoditi na fakulteti, ko sem videla, da ne bom vrhunska pisalka, sem začela hoditi na fakulteto isti let, kot bi itak sicer. In potem sem študila francosko literaturo, potem sem delala par let, potem sem rekla, neč ne zaslužim, kaj bom, in sem študila financ in potem sem prišla sem. In ko sem začela pisati, sem hodila nekaj učiti bolj uradno, pa formalno o
tisti žanri, pa tako. In sem hotla biti tudi med pisatelji, ki pišejo v angleščino. In sem šla na en program, ki je bil delno na online in delno v Španiji, oprosti. In to je bil en MFA, a Masters of Creative Writing. In to sem naredila. Kasneje, mislim, da ko moj najmlajši sin je bil pol let star, sem začela pa leta pa pol. Sem končala v 2005. Ste pa zdaj kar aktivni, a ne, na tem področju. Tudi vaš literarni opus je precej obsežen, najprej ta Tujka v hiši domačino, potem autobiografski roman Prepovedani kruh. Potem ste se malo sprehodili v fikcijo, pa kriminalke pisali. Zdaj se pa spet vračate s to knjigo na področje autobiografskosti. Poleg tega pišete kolumne, pa članke in prevajate slovenske avtorje v angleščino. Kaj pa od tega najrajš počnete? Kaj vas najbolj izpopolnuje? Najrajš pišem ustvarjalno knjige, kot je ta knjiga, ali pa, čeprav to je bilo seveda bilo boleči, ampak to je to je najbolj ustvarjalna, najbolj fulfilling work. Ampak jaz ne rada pišem, jaz samo hočem pisati, ker če imam kaj zapisati. Ne bi pisala eno knjigo na leto, ker to je moj poklic ali pa tako. In nekak mi paše, da imam neki pišem, neki prevajam. Zato, ampak jaz, meni bi bilo žal, ta nova knjiga je bila taka kombinacija, tragična osebina, ki je sprožila ustvarjalni proces, potem moja autobiografski glas, ki je, jaz se počutim najbolj naravno, kako pišem autobiografsko, in potem sem našla tisti struktura, ki skoraj bi, bom rekla, raziskovalna struktura, da sem raziskovala vse tisti zgodovinske pa biblijske vdova, in je bil neki zelo bogata, skoraj popolna kombinacija, nočem tega reči, ker je sprožilec tako tragičen dogodek. Ampak je bil taka velika, če sem čutila, ko sem pisala, da kako je to močno in ne verjamem, da bom imela take kombinacije stvari v prihodnost, ampak bi bilo zelo žalostno, če ne bi našla kaj ustvarjalne pisanje v prihodnost. Kakšen drug sprožilec. Yeah. Pišete v angleščini, kot ste rekli. Kdo pa vam knjige prevaja? Oziroma, a vi sami zbirate prevajalca? Mislim, da smo imeli tri prevajalci v vse tem času. In Andrej Skubec je bil najboljši. Smo imeli še eno vmes, ki je dobra pisateljica, ampak mi ni pasala njen stil. On je zelo profesionalen, zelo hiter, zelo malo je suhoparen, če nekaj ki malo mi je pisatelji so radljivi, ampak je zanesljivo. In zdaj pa je naš sistem je boljši kot, skoraj boljši kot je bil prej. Ker takrat, ko Aleš je bil v, potem nas je bil skoraj preveč kuharjev, bi rekla. In sem se bala brez Aleša, kako bom, ker me to, on prevaja celo knjigo, potem jaz dobim in jaz berem celo knjigo. In ne morem popraviti, recimo, da rečem, to je boljši v slovenščino. Jaz ne morem oblikovati boljši slovenščino kot on, ampak lahko vidim, ko je neke razlike, tudi napake, ampak v glavnem ne napake, razlike v intonaciji, bi rekla. Ali pa, da sem ena stavek pisala v en način, ki mi je ful bilo všeč in je bil malo drugačen. Take stvari. In potem jaz pa Nela Malečka rednica greve skozi njim in tako to. Ampak on je zelo profesionalen pa hiter in nam ni treba veliko. Čeprav verjetno ta knjiga je bila kar zalogaja, ne? Že jezik je tako zelo močan. On je imel neke težave, ker je rekel, s to besedo, s tisti citati iz Biblije ali pa tako ne najdem. In najproblematična beseda je bila obubožena. Ker to ima malo drugačne intonacije v angleščini kot slovenščini. Ampak to je korenine besede za vdova v sanskrit, destitute, ki pomeni tudi, to je tudi revščina, materialna revščina, ampak je tudi duševna revščina. Zato ima tisti oboj. In v slovenščini je bolj materialna. In on je bil
Tudi on je bil mal, a to je na, smo hotli arkaičen beseda, arkaično besedo. In jaz sem se odločila, ker v moj študiju vdov sem ugotovila, da itak vdove so vedno v zgodovini, pa tudi dan danes, njihovi, ne njihovi, a to je prav, njeni, vdovina, dobro bitje in, I don't know, there, njihovi. Prav, sem imela prav nazvati. Zoglažila srce mišla. Njihovo, so bili odvisni na ekonomske... njihovo preživetje. Ja, in kako so živeli, če niso smeli podedovali in so mogli iti v, ne vem, v neki ashram v Indiji ali pa na Garmadi, to je bil to. Če recimo v Angliji so podedovali in so postali neki dowager duchesses, ki so živeli, tisti, ki so bili višji razred. In tako, ampak je vedno ekonomski faktor, je vedno zelo ključen za usodo vdov. In sem, zato sem se rekla, da je uboženo bo v redu. Vi ob tej svoji zgodbi v knjigi opisujete te vdove, ne, ki ste jih našli v Bibliji, pa v mitologiji, pa celo v resničnem življenju. Tudi po vdovah so poimenovana poglavja. Potem njih nekako usporejate z določenimi trenutki tega žalovanja. Kje ste našli te zgodbe, oziroma a ste te zgodbe poznali že, ko ste začeli pisati knjigo, ali ste vi najprej svoje spomine napisali, pa potem... Ne, to je bil neki magičen proces. Ne vem, kako je tako... Najprej sem brala veliko o žalovanju in o smrti in vse to, ker jaz sem bila zgubljena in sem, nisem razumela, kaj moje življenje zdaj in kaj... In sem začela pri knjige o žalovanju, pa smrti, pa tudi ženske, ki, kot John Didion, pa Joyce Carol Oates, ki so pisale o vdovstvu in o zgubi možje. Sem začela pri tem. In potem nenadoma sem imela tisti trenutke, ki sem dosti krat to opisovala, da sem čutila, to bi tako čudno, ker zakaj, sem čutila, koliko je moj družbeni položaj nižji zdaj kot vdova, kot žena. In to sem imela čist nekak realization, epifanija. In nekak me je zanimalo tisti figura vdov. In sem dobila ene knjigo, ki je bil akademiška knjiga, esej o vdove, o položaju vdove v drugi razne zgodovinski časi, od zgodi bibliški dnevi do dan danes v Evropi. In v glavnem so bili zahodne situacije, ampak tudi so bili Indike pa Islamke. In bi rekla, skoraj vse vdove pride z te knjige, konc konca. Gertruda kraljica je bila sigurno imenovana. In to sem brala, and I was like, wow. In sem imela tri prijateljice, o čem sem govorila, o tisti ideje, kaj bom, kaj moram pisati o tem, kako bom pisati o tem. In potem ena med njima, ki je mi je dala knjigo Reading, Branje Lolita v Tehranu, ki ima isti struktura. Je sicer memoristično delo o profesorica Iranka, ki je šla nazaj med revolucijo in njena tragična zgodba, ampak vsak poglav je imel ime pisatelja, Fitzgerald, or Nabokov Fitzgerald, tako. So ima isti strukture v en način, čisti si prelivanje, memoristično spomino, pa v njen primer pisatelj, v moj primer zgodba vdov. In zato sem potem je bila samo, sem morala izbrati, jih je bil toliko zanimive zgodba, da sem mogla samo izbrati tisti, ki so bili najbolj pasalo mojo zgodbo, bom rekla, pa moje teme. Katera med temi v knjigi vam je bilo pa najbližji? Vsi to vprašali. Pa to je bil tako zanimivo, ker je bil mal, jaz sem imela mal upor, ker naprimer Tamara, sem jo izbrala, ker ona uteleši vsaka beseda, vsake tisti uloge v naslovu.
tudi prostitutka je bila, pa tudi njen tast je mislila, da čarovnica, ker vse te dva moža sta umrla pri nje. In zato ona je bila nekak uvodna vdova. In, ampak tisti stara, kako se reče, I always forget this Old Testament, stara zaveza. Je tako suhoparno, sem rekla, oh, mi je malo dokče. Ampak potem pri vsak, in vsak poglavje, okrog 40-50 strani, sem našla tisti povezava in sem šla globlje pa globlje. In sem pri vsak poglavje bil, kot da sem se zaljubljala v svojo vdovo. In potem sem morala naprej. In potem sem bila malo, oh, ta naslednja je samo žrtvo. Ali pa je tako čista kot Judita, tako, ali pa Gertruda, tako hladna. In je bil isti proces v vsakem poglavju, razen ta zadnji Orfej. Ampak moj najljubši je Judita, ker je taka, tako, je meni všeč. Meni je najbolj pomagala tisti, ki so bili, we don't have a good word in Slovenian, fierce. Močna, divje, ne bom rekla kruta, tisti ženske, ki so bili tako žaljene, pa tako močne, pa tako, naprimer, Hekuba je bila med moj najljubši tudi, ker je bila ker je bila zasilna konc. In je taka, ne vem, to je tisti udarc na jezi ali pa na žensko moč, ki mi je pasalo. Gertruda sem imela največ težave najdet kraljice Gertruda, najdet zase. In potem sem našla način, ker to, jaz sem imela težave, ali pa sem se, je bilo preveč boleče se spomniti, ali še zelo direktno. Moji otroci so včasih listali albumice o noč, tega nisem naredila, ker meni je bilo prehudo. In potem Gertruda ni videla duha, ali pa slišala glasa njenega moža. In vsi drugi v Hamletu so, in ona ni. In to sem končno, sem povezavala to, da to je tisti, da je prevelika bolezen, bolečina, da ne sliša, pa tako sem jo našla. Tako da ste se z vsako nekako povezali. Ta knjiga je bila vam verjetno predvsem na začetku terapija. A pa ste že na začetku razmišljali, da boste knjigo tudi izdali? Jaz sem od začetka sem rekla, bom pisala in bom videla, kako gre. In bom pisala pošteno pa, kar moram pisati. In bom, če je dovolj dobro za izvajanje, potem bom takrat se odloče, če bom nekaj vrgla van, pa tako. In tako sem lotevala delo in sem vedela sem imela neke težave strukturalne ali pa tako, ampak sem čutila od začetka, da to je tako močno. Pa ste potem kaj brisali pred izidom? Nisem. Ker ste zelo iskreni, ali se kaj skrbeli, da kakšna bo reakcija ljudi, kaj v knjigi opisujete? To je bil težko, ker sem imela, to je bil, kot vedno rečem, jaz sem enkrat ne hotel užalila koga v en kolumno dolgo nazaj in sem bila prav presenečena. In od takrat naprej, ker v glavnem sem pisala prijazne humoristične kolumne ali pa tako, sem vedno pokazala otrokem ali pa Aleše, čisti, ki so bili v kolumnu, predtem, ko sem. In seveda sem vedela, da v take nekaj ne morem, da so neki, itak ne morem. Sem vse počutila premočno, ampak so bili, prvič v življenju bom pisala o realni ljudi, ki ne bi bile zadovoljni, da pišemo o njih. Ampak nisem imela, v pisanju nisem imela zbira. Sem šla naprej. In sem vedno, in potem, in tisti deli zgodbe, ki je najbolj občutljiva, ki je moje prijateljice, ki sem zgubila ali pa so šli, in tisti ljubezenska, če hod, tisti odnos, ki sem imela, to so najbolj občutljive in mislim, da knjiga ne bi bila popolna brez te stvari. Jaz bi čist, to bi bila, če bi en ali drugi pustila ven, to bi bila taka ogromna luknja, kot laž. To je problem. In sem
In sem v zadnjem času sem brala en zanimivo knjigo o autobiografsko delo in filozofija in etike. In ker sem začela, ko sem pisala, tudi ko sem objavila, sem bila čist živčna, ampak nisem oklevala. In potem sem imela take zju, ampak šele zdaj, ali pa šele v zadnji pol leta, sem prav začela razmišljati tudi, da autobiografski pisatelji imajo kao dožnost, imajo neki moralno dožnost do, ne samo živi ljudi, ampak mrtvi ljudi, tudi do Aleša sem imela dožnost, pa tako. In moram priznati, da nisem, jaz sem rekla, moram to, in sem kar naprej. Sem dala otrokom brat, pa tako, ampak nisem, res sem bila tako v tisti, da nisem prav, jaz sem šele zdaj, sem prav globoko razmišljala o tem. In lahko tekdam svoj interes, zato moj interes je bil kot knjiga kot terapija. In tudi tisti, kako komuniciram, kar sem doživela v bralstvu, je tudi pomembno in terapevtsko, pa tako. Ampak to je moj interes je to. Potem je interes tisti ljudi, ki sem užalila ali pa tako ali pa izpostavila. Zato lahko tisti, in jaz sem vedno tako gledala, da je samo to. Potem sem brala, in tudi če gledam to, mogoče moji interesi so bili močnejši, ne vem, ampak to je to. In potem sem, ampak tale knjiga, ki ne govori o legalni, kaj sem jem narediti legalno, da ne bom tožbe dobili, ampak moralno. In tudi, da so drugi interesi. In to je interesi bralstva. Če pišete o tabuizirani stvari, pa tako, če odpreš stvari pošteno, pa tako, to, tudi, to je prednost za bralci in za družbo. Recimo, bralci, ki to berejo, pa in sem imela dosti, ki pišejo, jaz sem tudi izgubila svojo najboljšo prijateljico po smrti, ne vem. In sem mislila, da sem nekaj narobe z mano, ampak zdaj vidim, da to je nekako univerzalno. Da jaz sem, to je korist njena kot bralka in jih sem slišala dosti te stvari. Tudi družba, če greš v tisti tabuizirani svet, nisi tiha, pa rečeš, lahko govorimo o tisti bolečine, to je tudi v neki korist družbe. In zato sem bila, to je bila velika tolažba, da nisem samo sebično delala pa funkcionirala. Pa ste dejansko s temi odpiranjem teh tabujev. In tisti dožnost do mrtvi je ful zanimivo, ker na en stran sem čutila, da Aleš bi me podpiral, ampak na drug stran, ki pišeš o mrtvi, na en stran mislijo, da to so najbolj neranljivi subjekti, ker ne slišajo, nič ne morajo spremeniti stvari, pa da oni so nedotakljivi. Ampak na drug stran so najbolj ranljivi subjekti, ker jih morajo se braniti. Zato so tisti stvari. Pa mislim, da vsak pisatelj, ki piše o te, bom rekla, občutljivi stvari ali pa ljudi v skupnosti okrog, morajo to vzeti resno. In mogoče nisem takrat dovolj. Sem dala svoje interesi prej na en način. Ampak mislim, da nisem pisala, da bi govorice razširila ali pa da bi neki senzacija tako. To sem pisala, ker sem to globoko čutila in je bil del zgodba, ki sem morala ven iz sebe. In to je to. Mislim, da vsak pisatelj mora se odločiti v vsaki situaciji. Sem spremenila imena. A pa ste doživeli mogoče od teh ljudi, ki so noter, tudi kakšno negativno? Negativno. Najboljši je bil ena med prijateljici. En je praznina, da nisem nič slišala. Tale, ki še vedno imam malo stik s njo, ona je bila tako, ker je bila me tako pametna odgovor. Ampak ne bi nikoli direktno govorila, tam je malo tisti. Ampak imamo skupni in blablabla. In ena prijateljica med nama je nekak naš način. A si huda zaradi Erikine knjige? Neki tacka. Jaz mislim, da je hotla vedeti. In ona je rekla, moram, da ne povem ime. Je rekla, kot bralka vidim, da to je izjemna knjiga. Kot X se ne strinjam z vse, kar pišejo. In ona vidi stvari v njen način. Ampak mogoče to rabiš, da pišeš izjemno knjigo. In meni je bilo ta odgovor, mi je bilo všeč, ker je res tudi, da knjiga ni človek. Kar ustvarja še postane, ima svoje
življenje, pa tudi je fiksno. To, če bi pisala to knjigo, čez 5 let bi bila drugačna knjiga. Da to dobil neki obliko, pa, ki ni, in to je moja realnost, ni njena realnost. Pa tako, zato mi je bilo všeč, da je ločila knjigo od človeka. Poleg te travme in žalosti ob izgubi moža, pa vi izpostavljate v njej tudi nekaj momentov, ki so se vam zgodili hkrati ob tej izgubi ali pa prav zaradi te izgube. To je že omenjeno to, da so nekateri prijatelji odšli iz vašega življenja. Takrat so hkrati tudi odhajali počasi tudi otroci od doma. Potem so bile pa tukaj še te govorice o samomoru, ki so vas v tistem času zelo prizadele. Kako ste se pa s tem popadali? Vse te stvari? Ne, ta govorice. Ja, sem te najboljši lahko rečem, kaj Dejan Pušenjak je rekel, ker sem bila tako razburjena, In je rekel, Erika, ga ni. In ni pomembno vse te govorice. In zdaj je, tako jaz počutim, ga ni in ga je bilo. In to, in kaj se je zgodilo, ni najbolj pomembna stvar. In takrat, in ne vem, kako drugi, ki recimo imajo samomor v družini in vejo, da je samomor. To je težko. Jaz sem mislila, da če to je to, potem mi ni ljubil, mi ni, a veš, da je imel čist drugi odnos do družine, kot sem mislil, da cela moja zgodovina, pa najna preteklost, bi mora gledati v čist drugačno. In tudi tega ne, zdaj pa tega ne varjavim, tudi ne. Ampak takrat je bil, in sem mislila tudi, in to sem pisala v knjigi, da slovenska družba je bila mal kruta. In pravzaprav, to ni slovenska družba. In se spomnim, da moja terapevtka je, takrat je rekla, tudi če bi imela znanega moža v New Yorku in bi umrl v misteriozni okolišnji, bi tako govorili, da to ni samo slovenska družba in to je 100% resnica. Ampak takrat sem imela tisti grozen feeling, kako to so včeraj, vsi so ga občudovali, vsi so gledali, ne vsi, ampak veliko. In potem naslednji dan, sem čutila tisti obrat in mi je bilo hudo, kot da bi neki grda reakcija. In mislim, da pravzaprav je bila, ampak je bila in tudi mislim, da to je zaradi naši odnos do smrti, da je preveč, da on je bil tak velika figura in je bil preveč vse skupaj šokantno in so morali in je lepši verje, da on se odločil, kot da lahko en lep dan, zimski dan, da lahko en nesreče ali pa en čuden dogodek čist spremeniti usoda pa življenje pa da ga ni več. Je lepši reči, to ne bo nas zgodilo, ker ni, kako se reče, ni čist, ni neracionalna dogodek, ima svojo logiko. Tudi tukaj, proti tem govoricam ste se borili s pisanjem, ne? Takrat ste napisali članek ali kolumno, pa bi tukaj samo en odlomek v zvezi s tem prebrala. Takole ste zapisali, pišem za mrhovinarje, da jim zaprem usta, da končam to vročično kljuvanje trupla. Pišem tudi za tiste, ki bi me radi pregnali iz te dežele, kot da tu ne bi živela skoraj 25 let, kot da ne bi imela lastne identitete onkraj življenja svojega moža. Članek začnem kot detektivsko zgodbo, čeprav ne zelo katarzično, se pusti skrivnost nerazvozlano, in ga končam kot ljubezensko zgodbo. Kot recitacijo njegovih dosežkov kot pesnika, profesorja, javnega intelektualca, njegovih odlik kot prijatelja, očeta, brata in sina, ljubimca in moža. Začnem s smrtjo in končam z življenjem. Začnem z grozo in končam z lepoto. Pišem za mrhovinarje, a ko je članek objavljen, se ne odzovejo oni, čeprav mi pridejo na uho tudi posamična zavračanja, naprimer, neka ženska na neki koktejl zabavi, ki je skomignila, to je samo njena verzija, njena zgodba. In prav ima, to je moja zgodba. Pišem za to žensko in za take, kot je ona,
toda odzivi prihajajo do Leševih bralcev in prijateljev, nekaterih iz otroštva, nekaterih iz študentskih dni, nekaterih od nedavnega. Oni so tisti, ki izražajo hvaležnost, ker sem prelomila javni molk. Preveč jih je bilo strah, da bi vprašali, mi povedo. Strah, da bi udirali v moje žalovanje, strah, kaj bi jim lahko odgovorila. Zdaj pa sem jim ponudila, če že ne gotovosti, pa vsaj vero. Ne vem, kaj se je zgodilo, pravi eden. Verjel bom, kar verjame Erika. Ta odlomek se mi res del... Zdaj pa se počutim kriva, ta mrhovina, je tako močna, sem čutila, jaz ne morem, ne vem, zato je tako nega močna, da sem čutila stvari tako močno takrat. In zdaj, ko to slišam, I'm like, oh, whatever. Ampak očitno je, da vas je to pisanje nekako odrešilo, vam si, pomagalo. Če si pisanje članek, je težko opisati, kakšna razlika to je naredila, ker jaz sem bila tiha do takrat in samo slišala vsak teden. Jaz sem slišala, da avto bil parkiran sredi cesta. Jaz sem to, pa tole. In je bil tako ta, taka muka. In nobeden mi je vprašal. Jaz sem bila čist kot centralna lik v zgodbi, pa čist brez glasu. In ko sem to pisala, ta članek, in sem res pisala hitro, pa od... in ko je bil objavljeno, sem čutila tišino. Malo tišino, da sem vse tisti noros, ki je bil v vame pa zunaj, je malo... In mislim, da to je moč glasu. Moč, da ne nosiš stvari samo vase. Potem je taka breme. Ampak, ja... Da se tudi piše, ne, in govori o tem... To gre van in da komuniciraš. Vsak človek ni pisatelj, ampak... ali pa tudi objavljena pisatelj, ampak mislim, da je pomembno, da ljudi, ki trpijo, ki čutijo bolečino, niso čist tihi o tem, da ne nosijo vse to noter. Ampak tako močno, premočno se pisa, ne premočno, ampak like, oh. Ob vsem tem, ob vsej tej bolečini, žalosti, travmi, ste pa morali se v tistem času tudi ukvarjati z bolj banalnimi, čist posvetnimi stvarmi, preživetjem. Ne, popolnoma se vam je spremenil vaš status, tako kot ste rekli, bili ste brez službe, brez stalnega dohodka in celo z dedovanjem ste imeli. To smo imeli malo čuden težave, ampak to je težave, ki vsi, to je tako zanimivo, ker jaz mislim, da prav je, to je v glavnem, to gre proti ženskam. Je bila sprememba, ali še umrl brez oporoka, je bila sprememba zakona, ki nobene ženske vedli. Je rekel, ne, ni takole, ker niso vedli. Ampak da prej je bil, da ženska je dobila polovico in otroke ali pa drugi dediči je bila ta druga polovica deljen brez oporoke. In potem je bil spremenen, da vsak dobi enake delež, ki bi res spremenila moja situacija. In tudi, moji otroci so bili mladi, niso... In to je bil en problem. Ampak ni važno. To je, vse te detajlo ni tako pomembno. Ker, recimo, v Ameriki otroci nima nobene prvice. Ni nujni delež. Vse gre v soprogo. In če soprog se poroči s drugim, lahko čist... To vsak sistem ima svoje šibke točke ali pa svoje preference, pa tako... Tukaj otroci so dvojno zaščiteni, ker ima ta nujni delež, ne moreš tega narediti. Ampak ni važno. Kar je važno, je če, da jaz sem bila tretirana, kot da nisem več sposobna mama. To mi je najbolj užalila. In sem morala, ti rabiš čas, da to pogruntaš, da moj najmlajši sin, ki je bil manj kot 18 star, je imel med skrbniko, da bi skrbel za njegovi interesi. In so rekli, so ženske, ki vzamejo denar od otrok, varjamin. Ampak mi smo prav probali, da to bi v... Ampak v način, da vsi otroci smo rekli, da so se strinjali z vsemi, pa skrbnika, pa bla, bla, bla. Ampak kako to je emocionalno, da ne samo si izgubila moža, ampak potem rečejo, ja, mi
v socialno delo, mi bomo skrbeli za tvojega otroka. Ne, mi smo. In to sem, to sem štekala, ko je to kruto v tisti vprašanje identitete. Ko sem srečala ena mlajša vdova v Srbiji, ki je bil, ne vem, 40, pa njen otrok 10 mogoče, pa ta njen mož je bil malo starejši, ampak ni važno. Avto je bil v njegovem imenu. In on je umrl pred, en let pred tem, ko sem jo srečala in ni smela voziti avto. Pa ta boga vdova, ker njen otrok je bila polovica lastnika in ni mogla registrirati na novo, brez vse tisti burokratski nas. In a veš, koliko je to težko, da vsakič, ko nekaj hočeš narediti, moraš iti v 5 pisarn tako, in razložiš spet. In to je čisto nelogično, da ta boga ženska ni mogla voziti avto. In potem sem videla, kaj je ta kriterij, da tukaj je zelo dobro, da imamo Center za socialno delo in so samo mi pomagali, razen tisti, smo rešili težave s pomoč sodnikov, ampak karkoli. In v Ameriki ne bi moji otroci dobili državne štipendijo, ali pa to, ali pa uno, ali pa tako. Zato slovenski sistem je na en stran boljši, da, ampak tudi včasih je neobčutljivi do tisti, ne vem. Zato je, ampak jaz sem to opisovala, ampak ja, sem imela težave in jaz bi samo priporočila vsem, da imajte oporoko, potem nimate te težave. Res, res je, ampak ne misliš, da take stvari bo se zgodili. Ob vseh tih vdovah, ki jih vi že v tem predgovoru dobro pišete o tem, da so bile vdove vedno neka težava za družbo, ne? Kam jih zdaj umestiti, ali jih vrniti očetu, ali jih dati v samostan, ali kaj z njimi pravzaprav storiti. Dejstvo je, da se, čeprav je šla družba naprej in mislimo, da smo to že presegali, vi v bistvu svojo zgodbo, dokazujete, da pač temu ni tako, da se status dejansko spremeni in v primerjavi, v odnosu s prijatelji in v odnosu državo. Dosti v tisti pogovori, dosti govori o vdova kot stigmatizirana človek. Nisem prepričana, da je tako, smrt je stigmatizirana. Zato jaz mislim, da zaradi tega dosti ljudi obračajo stran. Čeprav jaz imam prijateljice, ne bom jo imenovala, ki nikoli ni me vabila na rojstni dan in sem bila 20 let vabljena na njeno rojstni dan in sva še vedno prijateljici, ampak ni bila tako blizu, da sem bila tako zelo, zelo, zelo užaljena. Ampak zakaj? A sem nevarna? A sem slab spomin na smrt? Pa tako? In to je res. Vsaka ločenka, vsaka vdova pravi ista stvar. Družba se spremeni, neki pravijo, ok, lahko še vedno, ampak drugi, in je čist, in je boleči, to je boleči, in vsaka, moški manj tega rečejo. Da mi, no, raven, to sem vas pa vprašati, kaj pa vdovci, ker to stališče je tako, precej feministično. Ja, jaz mislim, da ena stvar je, ti si, naprimer, o poroke, eno Center za socialno delo, v resnično, jih je več vdov kot vdov, so ženske, demografsko. Ženske zaslužijo manj denarja, ponavadi avto, če ne hiša, pa vse tisti stvari so vse v moževem imenu in tako. S to najem praktičnem načinu ženske so še vedno v taki situaciji. In Aleš, če bi jaz umrla, ne bi imela isti opravke z burokracijo, ker on bi še vedno imel plačila, on ne bi rabil pomoč od Centra za socialne delo in tako dalje. Zato je tisti, je kot kapitalističen model, da rečejo, ja, smo vsi isti, itak. Smo vsi isti, ampak nismo isti. In tudi starejša samska ženska je v drugem položaju kot starejši samski mož. In to, te stvari so dejstvi. In nismo se enaki na materialnem načinu, na družbenem načinu. Starejši mož, moški, naprimer, zakaj en prijatelj je rekel, ampak ženski so krivi, ker oni imajo rajši starejši moški. In sem rekla, zakaj, ker oni imajo socialni kapital. Starejše ženske nima nobene socialnega kapitala. To so stvari, ki so v tisti družbi. In to je, ampak je spremenilo, jaz sem svobodna, mi ni treba nositi črne do konč življenja, lahko grem van, lahko, mi ni treba se skrivati.
ali pa tako, a, ne vem, če a se spomnite film, kaj ta film, Gone with the Wind, ko, ko Scarlett O'Hara, ker on hoče plesati z njo in je bil pred prvi let smrt prvega moža, and she was wearing her black and she wanted to dance. In to je bil pravilo, ne sme plesati, mora nositi črno, pa tako. In, in te pravila ni več. In na en stran zaradi tega je tisti družbeni nelagodja, ker ne vemo, kaj naj, če je taka situacija. V preteklosti so bili pravilo, kaj, kaj sme vdova narediti, kaj ne sme. Danes imamo bolj, več svoboda, pa jaz bi, če bi moral izbrati, bi bolj svobodo izbrala konc konca. Ampak, ampak tisti, tudi tisti razlike, družbene razlike med moški pa ženske, mislim, da je treba govoriti o to bolj odprto, ne vem. Zato te me, ženske me privlače. Skratka, več govorjenja o vseh in pisanja o vseh tabu temah. Pa bi vi lahko zdaj rekli, da ste po izidu te knjige zdaj zaključili to obdobje žalovanja, da ste našli pot naprej, da, da je mogoče življenje spet lahko lepo? Je tako smešno, ker smešno. Ljudje okrog mene pravijo, da sem skozi rekla, to je konc prve faze, o, to je konc tega, da je bil skozi konc, da grem naprej na en način. In, in absolutno, da, da sem pisala knjigo, končala ta knjigo, objavila knjigo, dobila tudi nagrado za to knjigo, se počutim nekak, res se počutim močna. In to, ampak to je tudi, in ne bom rekla, ah, to, to je grdo, če rečem zmagova, se počutim, sem preživela, sem ok, in ne samo preživela, sem, sem zelo dobro naredila. Lahko to rečem, ampak to je vedno žalostno, če si izgubila koga, ker vsak korak, njegovo želje je končalo in vsak korak, ki jaz naredim naprej, je mal, grem, sem mal daljši od njega, recimo. Ampak tudi, če bi bila samo žalostna, bi šla naprej, samo žalostna, bi itak, moraš iti naprej ali v en način, ali v drugem načinu. Zato, zato jaz rečem, da jaz dobim veliko tolažbo, da on, in sem to rekla, in to zveni antifeministično, je en tudi stavek, ki dosti berejo, da on je bil moj ustvarjalec, kako bitje živi naprej brez ustvarjalca. In to zveni mal, kot rečem, antifeministično, ampak jaz tudi verjamem, da je nasprotno, da vsi se ustvarjamo, recimo, da jaz sem njega, mi smo otroci, pa tako vsi, in da, ampak on je tako značilno me ustvaril, da, da sem v njegovi državi, govorim svoj njegov jezik, sem pisateljica, on je bil pisatelj, jaz sem v njegovi družbi, še vedno živim v najini hiši, pa tako, da jaz res, da jaz gledam, da on je nekak vame, da on je del mene in to je mal tolažba, da, da boljši se počutim zdaj. Rečejo, da jaz sem dosti govorila ne danes, ampak o travmi, da to je bil traumatičen dogodek in travma, pa tudi najbolj žalost, živi v telesni spominu, to je tam, še vedno živijo tam in če bi neki to je bilo, tisti valove, žalovanje, valove, travma, da so pridejo gor v grlo in zdaj kar neki čas nisem imela ta, da sem bila vržena nazaj v neki prejšnje stanje in sem rekla, a res, a je konec ali pa tako in sem to vprašala enem prijatelju, sem rekla, ta, ta pomeni, da sem zares končala s tem travmo pa žalovanje in on je rekel, ne, ne, to je že vedno vate, zato ne vem, ampak se, je res, da se počutim bolj stabilna in bolj in sem lahko gledam nazaj na tisti 6 let in sem naredila neke napake in včasih sem bila recimo sebična, pa tako, tako moja hčerka je rekla lani, ampak kako si nas upostavljala mami, pa tako pa sem rekla, jo. In ampak vseeno tudi ljudje okrog mene so sprejeli tisti moj, kar sem naredila, da bi preživela, da bi prišla skozi to in tako, ampak dan danes se počutim kar v redu.
me veseli. In s čem se ukvarjate pa trenutno? Jaz sem še vedno prevajam in sem tudi doktoralna študentka, ki sem to začela pred, ne vem, zdaj sem v tretjem letniku in zdaj pa mi je tako privlačilo, če si raziskovalno delo v knjigi in mogoče na en stran sem hodila ta nadalovati, ampak tudi mi paše, da zdaj nekaj še vedno raziskujem. In zdaj sem vse naredila razen, vse seminarje pa tako, zdaj bi morala pisati doktoralno delo and now I'm like a little bit, oh. Na temo? Autobiografsko pisanje v glavnem, ampak v sociološki aspekt, ne samo, da bi kot literarna, da bi samo gledala recimo 3-4 knjiga, ampak bi to govorila, zakaj je to tako pomembno dan danes, zakaj posebej ženska autobiografska pisanje in posebej pisanje o travmi ali pa transformacija, preobrat. Jaz sem imela tiste ideje, ampak nisem 100% prepričana. Začetni idej je bil to, da kar sem jaz pisala, je bil, kako se reče, obred, rites of passage, obredi transformacija. V stari primitivni družbi so imeli tisti antropološke, what is it called, rites of passage? Obredi prehoda. Prehoda, hvala. In da to ne obstaja več, ali pa neki stvari obstajajo, ampak v glavnem smo bolj privatizirani v našem življenju. In nekako to sem rabila. In sem imela feeling, da moje pisanje je bil obred prehoda. In tudi je treba v tisti obredi, je treba, da družba se sodeluje, ne samo individualc. Jaz nisem samo na terapevtskem kauču, ampak tudi družba, da to je družbena stvar. Ampak zdaj nisem več tako, na en stran sem prepričana, ampak tudi me zanima, da jaz sem imela idejo, da ko pišemo autobiografsko delo, recimo človek, ki je preživel holokost, ali pa homoseksualc, ali pa človek, ki je preživel posilstvo, ali pa zloraba v družini, ali pa karkoli. In ko to pišejo javne, oni dajo tale identitete, mi obstajamo v družbi in to je ena vrsta obred. Ampak mislim, da je bolj svobodno kot te prejšnji, ker potem jaz sem imela pravico, da sebe definiram v drugem načinu, ne kot udova s črni pa tako. Zato zdaj pa je malo manj jasno, ampak te teme me zanimajo, v tisti vrsta pisanje, ker jaz iskreno mislim, da recimo, če misliš o ljudi, ki so ženske, ki preživeli zlorabo v družini, ali pa posilstva, ali pa homoseksualci, ki pišejo svoje. In oni povejo, to sem jaz in to povejo družbo. In ta identiteta gre v družbo. In jaz mislim, da če si autobiografsko pisanje, je pomembno zdaj zaradi tega. Tako, to je bil moja teza. Bom videla, če bo šlo naprej. Vam želim srečno. In se vam tudi zelo lepo zahvaljujem za tale najin zanimiv pogovor. Pa vabim seveda gledalce, poslušalce, če bi še kdo rad kaj vprašal. Oh, please. Gospa Erika ima zelo rada, ne? Vprašanja gledalcev. Ne, ampak to je vedno ne. To je vedno taka razlika med Slovenijo pa Ameriki, da. Svoja starša pa to še bi imate v Amerike. Moja mama še živi. In ste po smrti možda pol kaj kontaktirali z mamo ali ste se bolj zaprli vase? A govorimo moja družina v Ameriki. Če ste povedali tudi svoje občutke mami pa... Moja mama je dementna in to je bil tudi, ne samo, da sem istočasno otroci so šli od doma, ampak tudi nisem imela mame, kot bi hotla jo imeti. In ampak sem tudi imela težave tam, ker oni so imeli nisem šla domov v San Francisco več kot eno leto in potem, ko sem šla včasi, če bi omenila Leša, bi vse tako v moku, tisti mučne in je bila zelo veliko nelagodja. In to je zanimivo, se mora vsak član, bi rekla,
svojo ameriško družino, pa tudi dosti prijatelji, morali najdeti pot naprej. In jaz sem bila v tale ta predavanje, ta serija pozitivna psihologija, yeah. Nekdo mi je vprašal, a vdova naj govori o svojem možu, izgubljenega, pokojnem možu, če družba ne, kar tako. In sem rekla, ja, ker jaz se spomnim Renata, moja naš varuška, ki je živela pri nas leta pa pol, in tako sem užila govoriti z njo. Jaz se počela, da smo v kuhinski okno so sva kadili in sva govorili o Lešu, kot da je bil živ, skoraj je bil čist naravno, smo nekaj se spomnila. In tako mora biti, tisti muka, naprimer doma pri moji družini, imam teto, ki je tudi, tudi ona umrla, ampak je bila vdova in jaz pa ona sva izginila v moje spalnici, sem pokazala slike, sem povela po grebu, sva jokali skupaj, ampak vsi ne morajo to narediti in to je nekaj nelagodje, ki ni treba in zato jaz, ampak smo prišli skozi, vsakem človekem, tudi družine v Ameriki smo prišli skozi tisti nelagodja in včasih najbrž jaz sem bila kriva, včasih jaz sem najbrž imela težave komunicira, ampak kot si slišala ta odlomek, da sem bila jezna, tudi sem bila čisto, divja, v nek način, najbrž jaz sem bila tudi, nisem čist nedožna v tej zgodbi, ampak velik problem je, da družba ni navajena govoriti o smrti in tudi vidimo to v COVID časi, da tisti, mi imamo recimo 10 ljudi, ki umrejo vsak dan in ne govorimo o njih osebno kot zgodbe. Realni ljudi v časopisi in da veste, da vsak pravijo, ker tudi pravijo, to je val žalovanje, val, da za vsak človek umre, ponovadi jih je 10, ki so hudo prizadeti in bojo hudo prizadeti leta. In to ne se ukvarjajo v službi, v družbi, v tako. To je problem. To je problem za te ljudi. In jaz sem mislila, ko COVID je, ker ti si, pandemija, da bojo ljudi se navadili, pa bojo rekli, ok, smrt zdaj hodi med nami, zdaj pa bomo se malo bolj navadili, ampak nasprotno, naprimer proti cepilci, to je čisto zanikanje, da to je realna stvar. Zato ja, to sem imela težave posod, ampak kar svojo družino sem imela težave, ampak smo prišli skozi. Komunikacija je najboljša stvar. Hvala. Ja, mene zanima, kako je to prepletanje vaše nekako slovenske identitete pa ameriške vplivalo na pisanje ali pa tudi sploh razumevanje te teme o vdovstvu? Ne vem, vedno rečem kot stereotipično, da Američani so bolj odprti, pa ta tradicija je bolj, autobiografska tradicija je bolj živa, vitalna v Ameriki, kjer smo bolj odprti. In na en stran je res, ampak jaz mislim, da tisti, kako je bralci tukaj izzivali, pokaže, da to je... Jaz mislim, da ti več, če bereš kaj literature and you're like... Oh! Da nekaj pomeni, ni samo pisanje. Zato mislim, da to je potrebno v tisti družbi, tisti brutalno iskrenost, kot vedno rečejo. Ampak jaz je zelo, ker ljudi vprašajo, a si Slovenka, si Američanka, pa tako. Jaz seveda imam ameriška neki značaj, ampak tudi priteklost, otroštvo, vse to. In ne morem biti prava Slovenka, ki nisem imela ta preteklost ali pa družbena vzgoja, pa tako imam. Ampak ne morem, jaz, če bi morala izbrati, bi se izbrala, jaz se počutim del bolj pomembni, pa bolj dragoceno delo mojega življenja se je dogajalo tukaj. In sem, čeprav včasih sem zelo kritična slovenska družba, pa slovenska politika, pa kaj se dogaja zdaj v Sloveniji, tudi ni tako lepo v Ameriki, seveda. Ampak jaz ne morem se predstavljati, recimo, če ljudi pravijo, bi šla nekam, in sem rekla, mogoče pa bi za dober razlog, recimo službo, ali pa še ena ljubezen, ali pa tako za dober razlog, ampak imam težave prav se predstavljati, da bi vse zapakirala tukaj, pa bi šla. Ker to bil tako pomembno, to bil taka,
tako bogata, super življenje in na en način, da nadaljuje zdaj, tudi brez Aleša, ampak zaradi Aleša, bom rekla. Zato, ne vem, jaz sem nekaj čudna, hibridna ženska, ampak jih je veliko nas, ni samo jaz. Ljudi, ki pridejo iz Banja Luke, ki pišejo delno v srbščini, delno v slovenščini, potem gre naprej nekam drugam, se poročijo. To je, dosti ljudi imajo to usodo. In je težko, je bogato pa težko. Jaz nisem vedela, ko sem prišla sem, da bo tako težko. Ne zaradi, samo zaradi Aleševi smrt, ampak da je stalno. Da vedno, naprimer, ko moja mama je postala dementna, sem hodila biti pri njej v tej zadnji leti jasnosti, pa tako. Ko sem rodila otroke, sem hodila, da bi moja družina v Ameriki bi poznali jih bolj vsak dan, pa tako. Ampak vsakič na novo so bili tisti težki časi. Ampak to je življenje. Sem vedno rekla, da to je, da jaz, moja situacija izgleda bolj ekstremna, ker imam tisti hibridnost pa ta razlika. Ampak vsak med vas ima isti traume pa težke stvari v življenje pa prehodi pa tako. Zato, ampak ne vem, jaz sem čist mešanica. Kot pas. Bolj zdrava potem. ne moram se odločiti. Mi ni treba. Še kdo mogoče bi kaj vprašal? Tam je še gospa. Nedeljo sem poslušala vaš pogovor na Val Vespod na glas. In me je prijetno presenetila vaša izjava, da zdaj praznujete Alešev rojstni dan še vedno. Tako fino zdel, ker nekaj tazga delamo tudi pri nas doma. A res, lepo! To je malo, ker to je bil vedno tekmovanje med Božič pa Aleš in Aleš, ker jaz sem na začetku sem imela tisti velike ameriški Božiči, kot sem imela kot otrok. In potem eno leto smo se odločili, da bomo imeli žur za Aleša in smo imeli velik znak Merry Aleshmas. In potem, zdaj pa nismo praznovali v pravem smislu Božič po Aleševi smrk, to je bil njegov rojstni dan. Ampak sem tudi našla neki lepoto v tem. Naprimer, eno leto smo samo šli na sprehod, ampak gor v gorah, pa jedli v neki gostilni gor. Veliko manj nabavljam daril, dreves, hrano, vse to. In na začetku sem samo jokala, ampak potem sem videla, da tudi je lepo, da malo manj materialistično praznujem Božič. In potem letos, Aleš bi bil neki jubilejski rojstni dan, Aleš bi bil 60 let star in praznujemo, da zdamo, tako bo tri njegove prve kolekcije poezije, ki bo v škatlu in je bo tako lepo, ampak mogoče bo malo zamujalo, upam, zaradi COVID-a, ampak upam, da ne. Ker je take čudni čas in ni dovolj papirjev v Sloveniji, zdaj za tiskanje, take stvari. Ampak te knjige bi morali šle pred Božičem, ampak mogoče bo malo kasne. To je letos, kako priznujemo. Pa otroci pridejo domov. Vsi trije so v tujini? Ne, Simon je tu, ampak ne živi pri meni, to je srednji otrok sin. Potem Lukas Tamau je v Berlinu pa študira in Klara je v Amsterdamu pa študira. In vsi so kar v redu. Krasno. Čakaj in lep Božič. Jaz se vam najlepše zahvaljujem obiskovalcem. In vam, gospa Erika, upam, da se mi dojo še vidimo v kakšni drugi priložnosti, okay. Ne, ob naslednji knjigi. Pa jaz bi morala prinesti par knjige, pa sem pozabila v predsobah. Nekdo me je klical, zato se upravičujem, lahko kupite knjigo, mislim, na M-ki za popust, ne vem. In če dovolj jih je, bom prišla nazaj, pa bom vse podpisala, pa bova pili kavo ali pa nekaj. No, velja, okay. Velja. Lepo povabljeni.
tako močno se dotakne. Ja, me je, ampak sem imela še en odlomek, ampak... A boljši, če da nisem.